Modrci prenašalec menja dlaka dvakrat letno. Menjajo 2 do 3 tedne. Za odstranjevanje odmrle dlake uporabimo poseben glavnik, imenovan trimer, ki ima konice zavite navznoter za 180 stopinj. Z odstranjevanjem odmrle dlake začnemo na vrhu, tik za glavo. Nadaljujemo vse do začetka repa. Potrimamo še zastavice na zadnjih nogah ter prsni koš. Po česanju povrnemo funkcionalnost dlake z vodo. Psa lahko pošpricamo ali še bolje, okopamo oziroma stuširamo. Psa začnemo striči, ko ima suho dlako. Načeloma se držimo pravila, da postrižemo vse, kar štrli stran. Začnemo z ušesi, najprej zunanji del, nato pod uhljem, kar prispeva k čistoči ušesa. To je zelo pomembno, kadar ima pes vneta ušesa. Na komolcih ustrižemo odvečno dlako, uredimo zastavice na prednjih in zadnjih nogah. Ne pozabimo na zadnje oblikovati še repa, ker dlako postrižemo na 1 cm dolžine. Strižemo tudi dlako med prsti. Oblikujemo dlako na prsnem košu ter vratu. Na koncu uredimo še nohte.